Franza! Ma zakaj, Hani? Je rekel, da ma bo čakal za zakopo, da bo sedel na teh hrtunah. Ma nja, Hani. Čudno. Res čudno. Joškota, zakaj te ni? Kaj misliš, da te bom čakala do jutra? Jaz bi že slezel ven. Mama je preveč stran. Ma kaj bo rekla Jolanda, ko bo zvedla, da se jo čakal pod košem in da sem zaspal? Ne, na noben način ne smej tega zvedeti. Joško, nisem vedela, da se moški ne da drži beseda. Nisi zlatne. In jaz te ne bom več čakala. Ne boš me več videl, ne. Jolanda! Ma kaj mene čakaš, Jolanda? Ma kaj prav mene? Ma lih tebe in nobenha drugega vidi. Jolanda! Ma pejmo. Pejmo tam za zakopo, ko te preuč mrzlom, preuč piha. Ma ne, za zakopo. Pejmo reš v tvojo hišo, na toplo. Če ti rečeš, Jolanda, pejmo, pejmo, pejmo! Križ nesu, usmil se moja mižerija. Za nas krnjem kronjem bil, usmil se moja mižerija. Za nas bičam bil, usmil se moja mižerija. Dej mi morožota! O, cilka! O, šte da šlep! Ste bi lahko verma šalke, ne? O, ja. Cirka, ma ti si ta prava ženska, si ta ljepša. Jebno, to si slišal? Ne. In jaz, kaj ne zdaj naredim? Joško, da ni bilo. On izmenšan Štef je šel z druho, z bolj živo in z bolj horko. Ojojojoj. Sem dobila Štefa, lahko upihnem tu svečo. Mina nunca, pač! Leti je črno kuriti! Zdaj, kaj ti delam na tambuci? Zdaj pridvihni roke in kaži oblakom rohe. Ki tako ne oblakam kazem roge? Ne tako, Tonca, ne, pogledaj mene. Dvigni roke, tako visoko. In pol tako kaže oblakam rohe. Vidiš? Ko? Tako. Ti jim lahko kaži rohe, jaz rempej po koso in po kosir. Prav? Macaki, ma ni bila Jolanda, je bila Cilka. Je šla Stefan, so se stiskali tam za tisto kopo. Ma si gotova, da ni bila Jolanda? Si dobro pogledala? Ma jaz mislim, da je bila Cilka. Ma nisem sigurna, zato ko Jolanda je kakor Cilka, ki je stresno podobna. Je bila slama, so se valjali tam na tisti slami. Ma če je bila Jolanda, jaz da zdaj ga bo narod. Se premikat! Joj, ma ga! Joško! Se mi ga dvi! Jo, za mi zdaj pa sem dvi! Dej, viha, za mi se podržemo! Razpisa jajca zriti! Joško plača, vidi!
tega nič. Matovca pa poviti mene. Ma zakaj ne jaz sploh živim? Ma za koga poviti mene? Jaz sem hral v bejst. Ma Jožko! Da, jaz vam garantiram, tovariš Anđelovo dobivec imate boljšo uslico na celim krasi. Za potrebe občine naše vojske bo lihta prava, sam kaj vam bi je govoril, boste še sami videli. Tovariš Guardiančič, po direktivah Občinskega komiteta za obrambo mi rabimo močno žval. Blik, Tomca, Jožko, nastačuje to? Ta mona tle od hraničarja je strelil na mene, kuda me ne pozna, kuda sem en lopal, djavona. Sedi, lepi tvoj! Te moram se slišat, moram na reč opišli, da se mi... U pepinu, o kebe fjor, o kebe fjor, viva l'amor, viva l'amor! Anđelo! Hej! Kurca, klasi si jo včer jaz te čakam ko zmejšana! Vidi ura, boh mali punoči! Znaš si... Thank you.